V tistih davnih časih, ko so živali še znale govoriti, je živel v naših gorah ubožec z ženo in hčerko. Ker so se ljubili, so jim bile še lesnike sladke in vsak trn rožica. Dnevi so potekli kot kaplje. Ni trajalo dolgo, ko je prišla smrt in pobrala ženo. Moža in hčerko pa je pustila sama, samcata na svetu. Žalovala sta za njo, nista je mogla pozabiti. A ker je bila deklica še majhna in je moral oče za delom, si je vzel ošabno dekle za ženo. Ta siroti ni bila mati, bila je mačeha. Dokler sama ni imela otrok, je življenje še nekako teklo. Ko pa je nazadnje Bog pogledal z dobrim očesom tudi mačeho, je dobila hčerko. Tedaj pa se je začelo za pastorko gorje. Mačeha je svojo hčer božala, a pastorko pretepala. Svojih hčerkic je mehko postiljala, a pastorki je devala kamenje v blazino. Hčerka se je ves dan po polju sprehajala, bel kruh jedla, a pastorka je morala garati od zore do mraka. Mačehi to še ni bilo dovolj. Sirota je od dne do dne huje presedala. Ker je bila stokrat lepša od njene hčerke, je ni mogla več videti. Razmišljala je, kako bi se je iznebila. "Pelji jo v gost," je rekla nekega dne svojemu možu. "Tam jo pusti, da pogine." Mož je hčerko ljubil. Na ženine besede mu je postalo bridko pri srcu. Toda žene se je bal, zato ni črhnil ne črne ne bele. Mačeha je spekla hlebček črnega kruha in ga dala pastorki za popotnico. Tako sta oče in hči odšla z doma. Hodila sta in hodila. Oče je bil žalosten, a hči začudena. Vso pot nista govorila. Prišla sta globoko v gost. Oče je zakuril ogenj, nato je rekel hčerki naj sede in ga počaka. Nabral bo drv, nato se skupaj vrneta domov. Deklica je sedla k ognju in čakala, čakala. Zatonilo je sonce, iz gozda so vstajale sence, a očeta še ni bilo. Nastala je tema, a očetu ni bilo ne duha, ne sluha. Bilo jo je strah, a se ni zganila. Če je oče rekel, da pride, bo gotovo prišel. Kikiriki! Je nenadoma zakikirikalo. Ozrla se je in zagledala petelinčka, ki je priskakljal iz gozda. Kikiriki! Če mi daš drobtinico kruha, ti bom svetoval. Sirotica je odlomila od hlebčka košček in mu ga dala. Petelinček je kruh popikal in ostal pri nji, da je ni bilo strah. Nista še dolgo sedela, ko sta zaslišala. Mijau. Ozrla sta se in glej. Prišla je mačka. Mijau. Se je ustavila pred deklico. Če mi daš drobljanec kruha, ti bom pametno svetovala. Pastorka je zopet odlomila košček od hlebčka in ga dala mački. Mačka je pojedla kruh in zdaj so čakali vsi trije. Ni še bila polnoč, ko se je dvignil gozdu strašen vihar. Šumelo je, treskalo, lomilo veje, ruvalo drevesa. Bil je pravi sodni dan. Sredi viharja je stopil iz gozda lepo oblečen gospod. Imel je črno kozjo brado, ustavil se je pred deklico in se ji prijazno smehljal. "Slišiš," je rekel, "kako lepo svirajo moji godci. Ali bi hotela plesati z menoj? V plačilo dobiš novo obleko in polno mošnjo cekinov."
Teda je skočil petelinček in zakikirikal. Nikari, nikari, če boš z njim rajala, te bo zelo ne vzel in ne boš več videla sonca, ne svojega očeta. Pastorka je razumela in ni hotela rajati. Gospod jo je vnovič prosil, še bolj sladko kot prej. Zopet je obljubljal lepo novo obleko in polno mošnjo cekinov. Nikari, nikari, je zamjavkala mačka. Pastorka tudi zdaj ni nič rekla, le z glavo je odkimala. Gospod pa je vrgal naročje novo obleko in polno mošnjo cekinov. Žega ni bilo več. Noč ga je dala, noč ga je vzela. Pri tisti priči je ponehal vihar. Bilo je vse mirno, kot prej. Maček in petelinček sta rekla sirotici, pojdi z nama. In so šli. Pripeljala sta jo domov. Ko je mačeha zagledala novo obleko in polno mošnjo cekinov, je pozelenela od zavisti. Vso noč mačeha ni mogla spati. Vse to bi lahko moja hči dobila, si je mislila. Spekla je hlebček belega kruha in ga dala hčerki, a možu je naročila, naj jo pelje v gost in naj jo tam pusti. Tako se je zgodilo. Oče je v gozdu zakuril ogen in rekel, tu me počakaj, da se vrnem, na to pojdeva skupaj domov. Deklica je sedela ob ognju in čakala, čakala. Bilo jo je strah. Teda je priskakljal iz gozda petelinček in zakikirikal. Kikiriki, če mi daš drobtinico kruha, ti bom dobro svetoval. Deklica pa je bila trdega srca in mu je odgovorila, še sebi ne znaš svetovati, kako boš te daj meni? Petelinček je žalostno povesil greben in šel dalje. Prav tako se je zgodilo tudi z mačko. Ko ni dobila kruha, je žalostno povesila rep in odšla. Tedaj pa je nastal tak vihar in piš, tako šumenje in treskanje, da je šlo do kosti. Iz gozda je prišel lepo oblečen gospod in se ustavil pred deklico. Ali slišiš, kako nama godejo? Jo je nagovoril, novo obleko dobiš in mošnjo cekinov, če boš plesala z menoj. Deklica je bila tega vesela in ker ni bilo mačka, ne petelinčka, da bi dobro svetovala, si obrisala solze strahu in zarajala z gospodom. Toda komaj sta se dvakrat zavrtela okoli ognja, je gospodu zrasel rep. Iz las pa sta mu pognala dva rogova, a obraz mu je postal črn kot oglje. Deklica se je prestrašila, hotela je pobegniti, a gospod, ki je bil sam zlodej, jo je zgrabil svojimi kremplji in jo raztrgal. Nato je izginil. Vihar je ponehal, bilo je tiho kot prej. Mačeha pa je hčerko čakala, čakala. Ko je le ni bilo, je začela tarnati in jokati. Komaj je vstalo sonce, se je napotila v gost, da najde hčerko. Našla je ogen, našla cape obleke, našla je uboge, raztresene koščice. Kaj sem storila? Je zavpila in se zgrabila za glavo. Od žalosti je na mestu umrla. Oče in hčerka pa sta še dolgo srečno živela.